Najino pot sva začela na železniški postaji v Gorici. Z Gorice do železniške postaje Sveta Lucija v Benetkah sva porabila približno 2 uri in to prav take lepe, udobne vožnje. Naprej pa z vaporetom po Gran Canale do bazilike Svetega Marka. Canal Grande ali starodavno Canalaso je en glavnih vodnih prometnih poti v mestu. En konec kanala se začne v laguni blizu železniške postaje Santa Lucia, kjer sva midva začela vožnjo z vaporetom, drugi konec pa se začne v kotlini pri San Marku, kamor sva namenjena. Kanal ima obliko črke S, dolg je 3,8 km in širok od 30 do 90 metrov s povprečno globino 5 metrov. Obrežje Canala Grande je obkroženo z več kot 170 stavbami, od katerih večina izvira iz 13. do 18. stoletja in prikazujejo blaginjo in umetnost, ki jo je ustvarila Beneška republika. V Benetkah je med 300 do 400 gondolierjev. Imeti morajo 2 licenci, eno, s katero dokažejo, da znajo voziti gondolo, in še komercialno licenco, s katero lahko izvajajo turistično storitev. Včasih je bilo z zakonom določeno, da morajo biti gondole pobarvano črno, danes pa je to del tradicije. Evo naju, tokrat nisva v hribih, ampak v Benetkah, ravno prispela z vaporetotom in zdaj greva poiskat najin hotel, ki je hotel z 1 zvezdico. Pa da vidimo, kaj naj jo pričaka.
Beneške maske so lahko izdelane iz usnja ali porcelana ali originalni tehniki stekla. Več je teorij o motivih za izdelavo prvih mask, ki so jih nosili v Benetkah. En od motivov naj bi bil, da je bilo zakrivanje obraza v javnosti edinstven beneški odgovor na eno najbolj togih razrednih hierarhij v evropski zgodovini. Med karnevalom so bili strogi zakoni, tudi zakoni o tem, kako se oblačiti v javnosti in podobno, ukinjeni, in ljudje so se lahko oblekli, kot so želeli, in pod masko morda tudi prekršili kakšna pravila, tudi obnašanja, tudi tega, s kom se lahko ali ne smejo družiti, ki jih je sicer zakonom določal njihov poklic in njihov družbeni razred. Tole je les pravi luksus, malo sva se odmaknila od tistih glavnih uličic in tukaj je ena taka mirna ulica. Res zanimivo, te mostički. Tamle Gregor gleda nekaj lepega in jaz si predstavljam, ka tle je prišel z gondolo tisti ljubimc, tle gor ga je čakala in on je tle zapel ono mandolino, ne vem, kaj je zapel, ampak a ni to ena čista romantika. Super. In zdaj greva še tjale gor pogledati tisti mostiček. Tule dol bo zdaj en prelep pogled, dve gondole bosta šla čez tale mostiček. Jaz si pa prav od blizu ogledam tole. Wow. Mislim, ne vem, je pa res nekaj posebnega v teh gondolah. In prebrala sem, da najpomembnejša pri gondoli je tale roka, ki mora biti posebne velikosti in vse prirejeno njemu. To je pa res ena lepa tradicija, kar popelje v en drug čas. Tukaj smo v eni zelo posebni knjigarni. Ki je polna knjig starih. Tukaj gondola.
Knjigarna Aqua Alta je zelo posebna. Je kreacija srca, nastala je iz ljubezni do knjig in mesta z bogato zgodovino in kulturo. Nahaja se le nekaj korakov od Rialta na eni od najnižjih točk Benetk, zato je bila že večkrat poplavljena. V osrčju knjigarne najdemo gondolo, prepolno knjig, ki so v njej na varnem. Knjigarno je ustanovil Luigi Frizzo. Njegova zgodba je zelo posebna. Potem, ko je kot pomorščak prepotoval v svet, se je ustalil v Laguni, kjer se je odločil, da bo s kulturo izzval plimo. Ko je gospod Frizzo zgradil stopnice iz knjig, ki so jih uničile poplave, je bil prvenstveno njegov namen, da bi obiskovalcem pokazal razgled na laguno, a se je izkazalo, da stopnice iz knjig obiskovalce bolj pritegnejo kot razgled. In res, ko stojiš tu med vsemi temi knjigami, se te preprosto dotakne nekaj lepega, nekaj skrivnostnega, nekaj takega, ko se zaveš, da je tradicijo, kulturo, zgodovino, knjige potrebno varovati. Tlej sva se odmaknila v malo bolj take uličice stran od tistih glavnih in da se raz pokaže eno tako neke druge Benetke, verjetno tiste pristne in prave Benetke. Evo, takole se še vedno suši v Benetkah. Evo, in potem naletiš na take kotičke, ki te kar potegnejo, da greš pogledat. In prideš do vode. Mislim, da je to policija. Evo, tole je cerkev svetega Zaharije. Tukaj je tak res lep vodnjak z angelčkom. Zdaj greva pa pogledat noter, kaj skriva. Res so tukaj zelo lepe poslikave. Gremo še sam pogledat. Tukaj prideva potem brskat lučke za vse nas. Oziroma Gregor bo to že zdaj naredil. Tole so res zelo lepe poslikave. Tukaj
Je pa tudi grobnica svetega Zakarije. Evo, zdaj pridemo sem. Evo ga. Tule je nekaj vrtega. Pozornost. Črni angel. Angelčica. Kakšen promet je tukaj? Evo tam dol, jutri se greva ogledati Doževo palačo in tamle dol je tisti mostiček, kjer sta povezana Doževa palača in stari zapori, upam, da sem prav povedala. In tam čez mostiček so vozili zapornike in čez te reže, evo, so lahko še zadnjič pogledali mesto in znano je, da je nekaj dni tukaj bil zapornik tudi gospod Casanova. Na vrhu stolpne ure svetega Marka sta dve veliki bronasti figuri, ki odbijata ure na zvonu. Zaradi temne patine, saj sta narejena iz brona, sta znana kot dva Maura, i due Mori. Maura sta si zelo podobna, a ne enaka. En od njiju ima brado, drugi pa ne. Zato sta poznana kot Il Vecchio in Il Giovane, starejši in mlajši. Starejši Maver začne zvoniti 2 minuti pred točno uro, naprimer 2 minuti pred 12. in simbolizira pretekli čas, mlajši Maver pa začne zvoniti 2 minuti po točni uri, naprimer 2 minuti čez 12. in s tem simbolizira čas, ki šele prihaja. Evo gondola by night. Dve sta se srečali pod mostom. Evo, gondola v Benetkah čez dan 80 €, by night, v sončnem zahodu, 100 €. Evo, smo prišli na Ponte di Rialto. Tukaj je zelo živahno in bova videla gor, kako izgleda Gran Canale zvečer. Wow! Tule živa glasba.
cielo no volverá más y me pintaba la mano y la cara de azul y de improviso el viento la vino me llevó y me echó a ir a volar en el cielo infinito. Most Rialto, italijansko Ponte di Rialto, je najstarejših od 4 mostov, ki segajo čez kanal Grande. Prvi suhi prehod čez kanal Grande je bil pontonski most, ki ga je leta 1181 zgradil Niccolò Baratieri. Sedanji kamniti most, ki ga je zasnoval Antonio de Ponte, se je začel graditi leta 1588 in je bil dokončan leta 1591. Inženiring mostu je veljal za tako drznega, da so ga nekateri želeli porušiti, vendar je most kljuboval kritikom in postal ena od arhitekturnih ikon in vrhunskih turističnih znamenitosti v Benetkah. Ko stojiš tu in zreš vanj, ti je jasno zakaj. Midva tole ob morju, prelepo je, tam gor sveti skoraj da polna luna. Tole sva pred Doževo palačo. Gondole so že vse parkirane in te gondole imajo prav eno posebno energijo. Še ko so parkirane, jo čutiš to energijo. Lepo je tu, malo pred polnoči. Počasi se odpravljava nazaj v hotel, ampak je res zelo počasi, greva še malo naprej. Ura je malo čez polnoči in tale pogled je preprosto veličast. Vzame dih in pove vse o tem, zakaj so Benetke tako posebno mesto. Evo mi dva sva prispela v Doževo palačo in tole je stopnice. Doževa palača ali Palazzo Ducale je bila sedež oziroma domovanje Doža in je simbol Benetk. Je mojstrovina beneške gotike na trgu Svetega Marka.
Lev svetega Marka predstavlja Marka evangelista, upodobljenega v obliki krilatega leva. Beneško izročilo pravi, da je Marko, ko je potoval po Evropi, prispel do lagune v Benetkah, kjer se mu je prikazal angel in rekel: Mir s teboj, o Marko, moj evangelist, tu bo počivalo tvoje telo. Evo tule največja umetnina, za katero pravijo, da je največja na svetu, predstavlja nebesa. To pa res ostaneš brez besed. Evo, zdaj greva v zapore, ker Gregor je imel preblisko včeraj zvečer, da on je tle že bil zaprt. Zato, ker je imel rad življenja, a ne vem, če sem prav razumela. In še zmeraj ima rad življenje. In zdaj bomo videli, če bo ostal tle. Evo. Zdaj so naj obsodili in zdaj greva tam, da naj jo eksekutirajo. In se predtem bo še zadnjič videla to najno prelepo mesto. Evo, tole so videli zaporniki še. Il ponte del sospiri. Zaporniška celica. Kaj se je dogajalo tukaj? Drugič je tu. Casanova je končno našel svojo celico. Tle je bil zaprt. Ana? In kaj zdaj? Pa je pogleda noter. Bilo je zanimivo, bilo je globoko in močno, zdaj dajemo novo življenje. Evo, odrešli smo našega Casanova, prebila sva se skozi zapore in je res prav taka močna izkušnja, kar vsa tista moč in oblast in kultura in lepota in zlate ladje spodaj, pa tisti, ki jih je treba skriti, drug svet. Evo. Ampak tamle midva sva našla izhod ven, lep vodnjak in zaključujeva. Hvala vsi, dragi Doži, za vse, kar sva videla.